Spoštovane gledalke in gledalci, lepo pozdravljeni in dobrodošli pri pregledu prvih jesenskih koroških dogodkov. Veliko se je dogajalo, zato ne zamudite in ostanite. Sloven Gradec je mesto glasnik miru in eden izmed tradicionalnih dogodkov širitve ideje miru je vsakoletni mirovniški festival, ki je letos potekal že 20-tič in je združen s festivalom drugačnosti. Na njem se predstavijo šole, nevladne in humanitarne organizacije ter številna društva. Ob tem pa so potekale zanimive delavnice, ki so k sodelovanju privabile veliko otrok. Na odru se je odvijal zanimiv program, med drugim je mlade navdušil Trkaj. 21. septembra obeležujemo Mednarodni dan miru, ki je bil letos posvečen splošni deklaraciji človekovih pravic. V tem letu namreč mineva 70 let od njene potrditve na Generalni skupščini Združenih narodov. Ob tem so bile po celem svetu različne prireditve. V Slovenjcu, v mestu glasnikov miru, pa tako ali tako vsako leto ob tem dnevu zaživi mirovniški festival. Leto se je že 20. za površjo, seveda mi smo v mestu Glasnik Miru in na svetovni dan Miru naredimo ta, tudi ta Mirovniški festival in s tem se nekako počastimo temo prazniku tu v naši občini. Danes lahko rečemo, no, da je tudi rekorden festival, vse po obisku, tu se je predstavljalo preko 50 organizacij. Preko 50 humanitarnih in dobrodelnih organizacij, glede na to, da je leto kulturne dediščine, letos in naslednje leto smo tudi mi šli v to tematiko in sicer v posebni izloženki, kjer je tudi naš slogan: Kjer preteklost sreča prihodnost. In res je mirovniško poslanstvo slovengraca lahko povezoval na nit med preteklostjo, sedanjostjo in prihodnostjo. 20. mirovniški festival, pa naslednje leto 30 let, odkar smo člani Združenja mest v Sniku Mirov in festival je glavna poanta našega članstva v tej družbi. To je tudi najlepši prespevek našega mesta k dvigu mirovniške kulture. Otroci so tisti, ki vrednote spoznavajo in jih širijo med starejše. In prav otrok je bilo tega dne največ, zelo pa so se izkazale šole. Letos moramo posebej eh, poudariti, no, da res so se odzvali dejansko vse šole, vse srednje šole, se predstavljajo na stolnicah, eh, osnovne šole, vrtci pa so prišli eh, sem, obiskati ta program in s tem popestriti dogajanje v mestnem jedru. Res so ga popestrili. Saj je bilo dogajanje zelo živahno. Na stolnicah pa smo lahko videli veliko zanimivega. Ja, mi predstavljamo srednjo šolo Svobodne in inštitucije, uh, to je prečovska vzgoja, to pa okoljevarstvena. Uh, predstavljamo igro in naše zilke, to so naše pesmice, pa piščalke. Uh, te piščali so izdelali naši učenci srednje šole Svobodne inštitucije in sicer in dijaki prečovske vzgoje, uh, da bi pokazali, kaj vse se da narediti iz naravnih materialov. Kakšno se vam zdaj sodelovanje na tem festivalu? Zdi se mi zelo super, da lahko tudi drugi vidijo, kaj se počne na srednji šoli Slovenci in muta, da lahko sodelujemo na raznih projektih in tako dalje. Veseli pa so bili tudi organizatori Festivala drugačnosti, ki je vsako leto del tega festivalskega mirovniškega vrveža v mestnem jedru Slovenka. Z festivalom drugačnosti želimo prikazati drugim. Širši publiki, sploh pa našemu sofinancirju, velikemu podporniku, bejste občine Slovenke, kaj invalidska društva delajo, kaj so storila, kako za naprej in kaj potrebujejo. Na razne načine, tako s kulturo, kot tudi s podstavitvami na stojnici in na odru, kot recimo, tudi predavanjami in drugimi dogodki, delavnicami in to. Ob tem smo videli, da lahko tudi povsem običajen Toyotin avtomobil postane primeren tudi za invalide. Seveda pa so bila posebej vesela družstva, da lahko pokažejo svojo dejavnost in ob tem naredijo tudi kaj za ljudi. Društvo diabetika Slovenke, ki letos praznuje 60 let, je na primer mimoidočim merilo krvni sladkor. Za nas, eh, družbo diabetikom, pomeni to zelo veliko, ker, predsta, ker se predstavimo, predstavimo eh, naše delovanje, eh, naše aktivnosti eh, in tudi eh, vsem, ki eh, želijo, jim merimo krvni sladkor in holesterol. Letos praznujemo 60-letnico. Ja, letos praznujemo 60-letnico in se že kar lepo, lepo pripravljamo na njo. Uh, izdali bomo svoj bilten, um, imeli bomo proslavo, na kateri se bojo deležila vsa naša društva, tudi s predsednikom Zveze Društva Diabetikov, ki je trenutno še gospod Samofakin, uh, ki je pa trenutno še tudi že, uh, ja, minister za, za zdravje. Mnogo vsega smo videli in izvedeli na in pristojnicah. Seveda pa nas je zanimalo, kaj pa naši mladi menijo o miru, ki je bil glavna tema tega dne po vsem svetu. Da si miren, da ne tekaš okrog, ki ti naprečuješ, ko je mirno, ko ni vojn, pa ko ni prepera. Ko je vse tiho, ko smo vsi mirni, pa nečemo. Ne kaj pa nam pomeni mir? Da smo zelo veseli, da nikak ni, ni vojn ali pa da ne, nikak kriminal pa tako. In kako jim je všeč mirovniški festival? Ja, vlk turistov in slovengradec je zdaj bolj zaživet pa tako. Fajn je, ker je to že vlko časa imamo že tako. V redu, pa, pa fajn. Ja, res je bilo v redu in fajn. Osebe, ko je na oder stopil še trkaj, ki pa je v ta dan miru, ki je bil vse prej kot miren, unesel še več živahnosti in glasnosti. In prav je tako. Ko je mir, smo vsi veseli in razigrani. Naj bo vedno tako. V septembru po vsem svetu poteka mednarodna kampanja za ozaveščanje o demenciji. In prav s tem namenom, za povečanje vedenja o tej bolezni, so na svetovni dan Alzheimerjeve bolezni v domu starosnikov Hmelina v Radjah ob Dravi pripravili posebno druženje oziroma sprehod za spomin, na katerem so se jim pridružili tudi številni obiskovalci. Z napredkom in sodobno družbo se življenjska doba podaljšuje in zdrava starost postaja ideal modernega človeka. Ampak kaj, ko s tem običajno prihaja tudi vse več potencialnih bolezni, povezanih z njo? Ena izmed njih je vse pogostejša demenca ali Alzheimerjeva bolezen, s katero se veliko ukvarjajo tudi v domu hmeljina v radijah ob dravi. In so v ta namen tokrat pripravili zanimivo druženje z naslovom Sprehod za spomin. Ja, danes je svetovni dan Alzheimereve bolezni in se vsako leto priključimo tej akciji, ki jo organizira Spominčica Ljubljana. To je namen, da se osvešča ljudi in okolico o tej bolezni. To je dober način in dobra tradicija, s katero se zakoreninja preventiva v celotno družbo in ne samo med bolnike in njihove svojce. Ja, na ta prehod za spomin povabimo tudi otroke iz vrta, iz osnovne šole in seveda ljudi iz lokalnega okolja, ki se nam pridružijo vsako leto. To je neozlijevalna bolezen, ki prizadene možganske funkcije, kot so spomin, mišljenje, orientacija in sposobnosti presoje. In kakšni so prvi znaki? Zdaj, če rečemo o prvih znakih, seveda, vsi, ko govorimo o bolezni demence, pomislijo o po pozabljanju, o našem spominu. Seveda je pa tukaj še marsikaj zadnji, ker dejansko bolezen eh, spremeni človeka. Vzamemo njegovo osebnost. Spremembe najprej opazimo sami, a jih ni mogoče dolgo skrivati. Zato je pomembno, da bolezen poznamo tudi kot družba in da to ni tabu. Ja, če ste že omenili tabu, je ta strah, pa predvsem, da je bolezen še vedno diskriminirana, tega nas je sram, sploh če začnemo pozabljati. Ko začnemo pozabljati do te mere, da nam to začne vplivati na naš vseživljenjski ritem, torej na naš način življenja, je seveda že velika alarm, da moramo nekaj storiti oziroma iti do zdravnika. Zaranjem prebivalstva se tudi v domovih Melina vedno več srečujejo s to boleznijo, a je resnično pohvalno, koliko dejavnosti namenijo bolnikom in osveščanju. Ja, za osveščanje v našem domu počnemo zelo veliko stvari. Že od leta 2012 izvajamo srečanja, pojmenovana Alzheimer's Cafe. Izvajamo jih na treh lokacijah, dve lokaciji sta v občini Slovengradec, ena lokacija tukaj v Radljah. Prav tako izvajamo različna predavanja na temo demenca za strokovno javnost in za lajčno javnost. Prav zaradi tega smo v lanskem letu kot prvi na Korožkem odprli demenciprijazno točko. Prav tako smo tudi Doma Hmelina, koordinator demenciprijaznih točk na Korožkem. Imamo tudi projekt, na katerem delamo že tri leta, osveščanje otrok. Resolucija, ki je bila napisana do leta 2020 za osveščanje o demenci, je izpustila otroke. Prav zaradi tega smo se mi odločili, da naredimo nekaj v tej smeri in vključimo tudi otroke. In tako smo se na prijeten in topev sončen dan odpravili na sprehod proti centru mesta Radela Obdravi. Ja, na cilju vsako leto tudi pripravimo stojnice, najprej zaradi tega, da se malo okrepčamo, ko pridemo do tja. Tam nas pa čakajo tudi naši strokovni delavci, kjer bodo merili krni tlak in krni sladkor. Da je dom Hmelina odlična v peto okolico, so krajani in sodelujoči tudi tokrat izpostavili. Sodelovanje tako generacij kot strok je dobro tlakovanje poti do poznavanja in sprejemanja bolnikov z demenco. Ja, v vrtu se ogromno pogovarjamo o starosti, o, o starostnikih, tudi sicer se mi družimo tam. Zdaj smo pa prijavljeni v en projekt zdravje in letos bomo pa še več poudarka dali na to, da se družimo, da se pogovarjamo, da vidimo, kaj starost prinese in da so predvsem otroci strpni do starostnikov. Naše sodelovanje je zelo bogato in pestro. Na pobudo direktorice Doma smo se z našimi preventivnimi delavnicami aktivno vključili tudi neposredno v domu, ker izvajamo različne delavnice z njihovimi oskrbovanci ter njihovimi sorodniki. Ter tako pripomoremo k večji ozaveščenosti o bolezni demenca ter delujemo preventivno na tem področju. Njihove strokovne sodelavke pa pri nas v centru aktivno izvajajo tudi predavanja na to temo. V prihodnje pa načrtujemo v sodelovanju z njimi in knjižnico tudi predavanje v knjižnici, ker menimo, da bomo morda na tak način privabili tudi tiste ljudi, ki morda nimajo še starejših sorodnikov v domu, a se želijo o tej bolezni poučiti tudi druge. Odločila sem, za, sem se za ta obisk, ker so namreč čist v mojej bližini in ker je tudi ta dom znan že po videzu, po lepem parku s premajem, in seveda se trudijo za bolnike, ki rabijo pomoč pri tej alzheimerji bolezni. Bom rekla, da mi je všeč, da imajo vsako leto na ta dan tudi v naravi, če se temu lahko tako izrazim. Skratka, dom, ki je vedno prijazen in mlajšim. Staršim, pa seveda itak. Uh, od teh pacijentov, zelo strank, ki prihajajo k meni, uh, moram reči, da so vsi zelo zadovoljni, da pohvalijo osebje, okolico, vzdušje, skozi nekaj dogaja. Na smehih na obrazih varovancev in obiskovalcev so povedali več, kot znajo besede. Ja, seveda, čez zdravo le nekaj. Jaz sem že lani bil, pa tudi pred lani, ampak ima to bolezen, čeprav nisem vedel, da obstaja. Imam že, sem, že velik čas izpremljati v, v obliki drugih imen, kot je bila depresija, armija in takšne stvari. Ne? Ampak to je dejansko, po mojem, vse isto. Ne? Zelo so mi všeč. Zgodim že par let, ko so, odkar so. Jaz vedno opisujem, ker mi je zelo všeč. Vi sodelujete tudi v Alzheimer's kafiću, kaj tam počnete, kako sodelujete z Domom? Melina? Zelo, vredo. zelo vredo smo, je vredno, zelo je vredno, in imamo več tam, malo si kaj slišimo in se pogovarjamo. V glavnem všeč mi je v glavnem. Pa še kakšen nasvet za ohranjanje zdravih in mladih možganov, ter dobar spomin. S preventivo začeti, že celo življenje bi morali gledati na to in živeti tako, da bi nam bilo v starejših letih lepše. Sedaj je na nek način ena študija bila narejena in pravijo, da je glavni poudarek na socialni interakciji. Tako da tako mladi kot starejši čim več se družiti, čim več nekih takšnih dejavnosti, kjer je socialne interakcije čim več. Da smo družabni, da gremo med ljudi, da urimo svoj spomin, da smo seznanjeni z vsakdanjimi dogodki, da poskušamo veliko narediti za sebe in seveda za drugega. Kako trenirate svoje možgane? Ja, na vse načine. Ja Sportom, to se pravi bolj pikado. Pol imamo športne igre, ne? razne krožke, kot je zgodovinsko. No. Sem pa tudi šla na Alzheimer's kavek. Križen, ki je glavnemnem, ne, e, sprohodi, ja? sprohodi, da, da sem družil. E, če se kdoji, kaj se dogaja, kako je, je moženo, da sem sodelujem. Da nisem čisto odvezan, od oziroma da sem pomemben. Bom rekla, da že odengdaj seštevam na pamet. Zbrž računalnika, brez kompjutorja, iz glave. Tako da je še odličen. Jaz sem kar zadovoljna, pošteva, kalapa. Kako pa ti skrbiš za svoj spomin? Imajoš dober spomin? Zelo dober. Really? Kot wheels. Kako pa veš, da imaš zelo dober spomin? Kar je hot wheels. Aha. Kaj pa tvoja babica ali pa dedek, kdajkaj pozabita? Ne. Nikoli. N -n -n. Mata zelo dober spomin. Ja. Vsak od nas kdaj pa kdaj kaj pozabi, a dobro je, da poznamo znake, ki pomenijo, da je potrebno nekaj storiti, saj zgodnje odkrivanje občutno upočasni to bolezen. Vse veste, v vsakem preteklem trenutku nam ostanejo zgolj spomini in misel, da bi to izgubili, je zastrašujoča. Ampak v zahvalo dogodkov, ko jih skrbno pripravljajo v domu hmeljina, bomo kot družba znali postaviti v spredje ne bolezen, ampak bolnika in jim stati ob strani in pripadovati vse tisto, kar bodo sami mogoče pozabili. Atletski klub Sloven Gradec vabi vse ljubitele teka, da se v nedeljo 30. septembra ob 10. uri odeležite teka Miru, ki vsako leto privabi veliko tekačev vseh generacij. Prijave sprejemajo od 9. ure dalje. Izberete lahko med uličnim tekom za otroke v dolžinah 200, 500 ali 1000 metrov, tekom med 5 ali 10 km, slednjište je za Štajersko-Koroški pokal ali pa tekom z imenom Rodina teče. Na 2,4 km pa lahko opravite test hoje. Vsi udeleženci tekmovanja prejmejo spominsko majico, najboljši pa tudi denarne nagrade. Nedelja 30. septembra je v Slovengradu od 10. ure dalje rezervirana za tek miru in vabljeni, da ste tudi vi del njega. Sloven Gradec je že drugi za povrstjo gostil festival Noč plesa, ki, kot so zapisali organizatorji, prinaša svežino giba ter nadgradnjo dogodkov z novimi vsebinami. Festival je tudi tokrat potekal na petih različnih lokacijah v mestu, tokrat pa se mu je pridružilo preko 20 plesalcev iz Slovenije ter sosednje Avstrije. Obiskovalci so bili tudi tokrat prevzeti med tesnimi nastopi, gostitelji pa so z odlično organizacijo dokazali, da Noč plesa v mestu dobiva stalno mesto. Festival Noč plesa Korožka Pleše je kot plot mednarodnega sodelovanja med mladimi člani mladinskega sveta Sloven Gradec in gledališča Dela, ter veliko izkušenejšimi avstrijskimi sosedi iz Pibrškega koreografskega centra Johan Kresnik po lanskem Debiju v Slovengracu letos dobil tudi svoje nadaljevanje in Korožka je v različnih sodobnih ritmih ponovno združeno zaplesala. Glavni namen tega dogodka, teda torej dogodka Korožka Pleša, je predvsem to, da rušimo meje. Prvo, jih rušimo med tem, da sodelujemo z Avstrijo. To se pravi, posebej v današnjem času mislim, da je to pomembno, da pač se ne oziraš, kdo je zgodil in da pač si tam sodeluješ in da se skupaj ustvarjaš. Druga stvar, kar je zelo pomembno, je to, da se sodobni ples in te aktivnosti, oziroma te vrste umetnosti, dogajajo v Sloveniji kot en izmed manjših mest v Sloveniji. To se pravi, da ni samo Ljubljana. Ali pa Maribor, središče tega, ampak da to ponesemo tudi v Slovenijo, in glede na obisk na lani, da tudi letos kaže enako, se to dejansko potrebuje v Korožki. Prav odzivi na lansko izjemno uspešno noč plesa so bili za organizatorje, ki jih je podprla tudi mestna občina Slovenjske, še dodatna spodbuda, da ta zagotovo lahko rečemo, kar plesni spektakel izpeljejo tudi letos. Smo slovengračani, oziroma korošci, torej pripravljeni na večjo prisotnost v vrstni umetnosti? Jo, sigurno, ali pa tudi nas, mislim, po drugi strani včasih je pa jim pripeljati tudi nekaj, na kar nismo pripravljeni. Sigurno je del programa tudi takšnega, da so nekatere stvari malce bolj šikantne, mogoče nas malce bolj zadrego spravljajo kot to, kar vidimo tu zadaj. In je nekaj novega, svežega, kreativnega in mislim, da je definitivno zaželeno v mestu v miru. Program, izveden na petih prizoriščih v mestu, je tako ponudil plesne in gibalne predstave slovenskih ter avstrijskih ustvarjavcev. Ja, Letos smo se odločili, lani, da bomo zaprli mesto in bo mesto postalo plesišče. Naredili smo pet odrov, začeli bomo z invazijo, z ljubljansko skupino Kudljud, kjer bojo razhodi napadli mesto in bomo videli, kaj se bo zgodilo, kaj bojo gledalci, kako bojo reagirali. V bistvu bo neka interaktivna igra, ki se bo dogajala od konja do konja. Po Potem nadaljujemo tudi za predstavitev Leicles, to je duet, bitbox, ab Nez bo plesala, potem imamo predvsem roken turn. Imamo sodobno plesno predstavo z akrobatskimi vložki, ni ti strela, ne udari, uravni črti. Od ekipe strela, potem gledališče dela pripravlja poezijo, plesno, ljudsko glasbeno predstavo v treh solotov. Uh, v bistvu smo se vsak, umetnica, vsaka iz svojega vidika, v katerem delujemo, na katerem področju delujemo, lepote je v svobodni in se bomo skozi ples, glasbo in hudko. No, umetnost je osvobodila in osvobodila tudi gledalce. Uh, potem imamo baletno različico Vivaldija, uh, interpelacijo Vivaldija uh, in pa skupine Omega Kaj Alfa. Iz Sovjetske Avstrije, Avstrije je plesni festival tudi prišel usnovi ingradec. Vsakršni sodelovanje in povezovanje pa dodatno širi obzorje, prinaša nova spoznanja, hkrati pa na ta način vključi še več ljudi, nastopajočih in obiskovalcev. Za vse od nas smo zadovoljni, da smo lahko razširili format, ki smo ga razvili v Prirhu. Temi uh, dogodki, ki se dogajajo v mestu, in tudi uh, uh, v raznih lokacijah uh, in doar. Mislim, da je to lepa stvar, ko se ljudje srečajo na cesti z raznimi stvarmi, ki se dogajajo v sodobnem plesu. Sodoben ples, zanimivo, je začel iz, iz uh, baleta in sedaj se nadaljuje. In tudi vidimo, naprimer, kako umetniki se. Uh, Spopadajo z raznimi vsebinami, z raznimi kritičnostjo in na gori ljudi. A, mislim, da je to kar a, lepa stvar, da se enkrat srečamo s sodobnostjo. Kultura rabi sodobnost in mislim, da poskušamo tudi ponesti sodobnost ljudi. Poleg sodobnosti je nekaj več kot 20 umetnikov med ljudmi poneslo tudi skupno sporočilo predstav. Nekako se vse skladajo z nekim sporočilom miru in ljubezni, definitivno so pa v nikratne predstave, ima vsaka svojo temo, predvsem pa vsaka terja svojo interpretacijo od gledalca in neko refleksijo. Kljub vsemu pa je potrebno vedeti, da to vrstna umetnost ni namenjena množicam. Čeprav je bilo na nekaterih prizoriščih v Slovenki gledati ravno nasprotno. Mislim, to je stvar. Ne smeš zahtevati, da boš imel polne dvorane. Treba je, da se ljudje soočajo, vidijo, razmišljajo in naslednjo leto zopet pridejo. Nekateri obiskovalci so to priporočilo, kot kaže, upoštevali že lansko leto, saj so tokrat na noč plesa prišli ponovno. Spet za druge je bil letošnji dogodek Debi. Uh, mislim, da je to ena prireditev, ki jo uh, imamo radi, se, se pravi, drugo leto se tole vrača uh, in mislim, da se je tako ijelo, že iz prve, je zelo je zabavno, uh, lahko si cela dožina to ogleda. Uh, zdaj smo si ravno ogledali gledališče dela, punce spremljamo že par let uh, in je bila super predstava. Uh, zanimivo je videti nekaj ne vsakdanjega, malo drugačnega, se pravi, neki alternativni vzorec, misli, uh, vsekakor primerno za slovengradec. Super, zelo je bilo zanimivo. Že prej smo bili tu na odru, smo gledali to predstavo in je bilo zelo fajn. In zelo sem vesela, jaz sem drugačije z drugega kraja, da se trenutno to dogaja, tudi tu, da je Korožka te stvari prevzela in da se ljudje začnemo s tem spoznavati. Ja, zdaj smo videli samo tole predstavo. Sicer smo tam prigrajeni, tudi nekaj dežnike bele, vidno je bilo čisto na koncu, pa tudi tu ležali. Zanimivo. Ja, Prav, kot smo prišli. Ali ja. sta prvič letos na noči plesa, sta bila že lani? Uh, Leto s prvič. In kaj pravite na ta projekt? Ja, odlično. Sploh no. uh, smo gledali lani, tudi že, samo v Plibrku. V ja, Libriču smo bili, ja. tako da je, je zanimivo. Ja. Dogaja se nekaj v ne, tem jesenskem času, no, zdaj je že jesen. Tu ja. je tudi verjetno za slovengrade dobro došlo. Krastno je za slovengrade. Ja. Ja. Sicer izravnano na krožkem, ampak smo pač prišli danzdol pogledat, kaj se dogaja. Kaj vse se dogaja, pa si je seveda z zanimanjem in navdušenjem ogledal tudi slovengraški župan Andrej Čas. Ja, jaz sem nekaj časa slišal, da je avstrijski državni general Kajzer rekel, da sta Pliberg in Gmunt, koroške prestolnice kulture. Zdaj smo v tej družbi tudi mi, slovengradec, Gmunt in Pliberg, ki rejamo noč plesa. To je prireditev, ki poteka v teh dveh mestih v Avstriji že vrsto let. Za znanim avstrijskim koreografom, lani in letos pa že tudi Slovenci, in jaz upam, da bo ostalo to tradicionalno v teh treh mestih. To je spet ena zelo dodatna in lepa ponudba v našem mestu. Festival Noč plesa, Koroška pleše, je vse za en večer ponovno izpolnil poslanstvo, ki so si ga zadali organizatorji. Gib nastopajočih umetnikov je postal ples in Sloven Gradec plesišče. Mestna občina Slovenka, decenialni zavod Sporov, vas vabita, da z njimi preživite prijeten vikend 6. in 7. oktober, kaj ti vaške in četrtne skupnosti se bodo predstavile z kulinarične plati, se bodo po receptih starih slovengraških gostil, kuhale golaž. In to ne predvolilnega. Ampak kljub temu, nihče ne bo ostal lačen. 23. soboto bo sledila prav tako pestra in zanimiva nedelja, 7. septembra, ko se bomo prav tako na glavnem trgu družili na prazniku ekoloških kmetij. Takrat boste lahko domače dobrote, pridelke in jedi iz ekoloških sestavin dobili od najboljših slovenskih ponudnikov, ter tudi sami izvedeli kaj koristnega in to ob zvokih ansambla Freiheit Clari. Pridružite se nam torej v soboto, 6. in nedeljo, 7. septembra na slovengraškem glavnem trgu, kjer vam bomo ponudili nekaj za pojed, nekaj za popit in za dobre volje biti. Pridite, fajn se bomo imeli. Nakup lesnih pelenov pri ECE je prava odločitev. Preverjena kakovost, brezplačna dostava do doma in plačilo na obroke. ECE. Energija prihodnosti. V galeriji ravne na Koroškem so preteklem tednu predstavili monografijo o nedavno preminulem koroškem slikarju Benjaminu Kumpreju, poimenovano Nostalgia, kako se je imenovala tudi umetnikova zadnja velika razstava iz leta 2016, ko je knjiga tudi začela nastajati. Knjigo Nostalgia je izdala Koroška galerija likovnih umetnosti s pomočjo Koroških občin, predstavitev pa je pospremila tudi manjša priložnostna razstava Kumprejevih del. Nedavno prej minulemu umetniku Benjaminu Kumpreju, enemu najbolj prepoznavnih koloških in slovenskih slikarjev, so se v Kološki galeriji likovnih umetnosti poklonili z monografijo imenovano Nostalgia. Prav takšen naslov pa je nosila tudi zadnja Kumprejeva velika razstava leta 2016, ki je bila hkrati nekakšen uvod in povod za nastanek te knjige. Torej, um, razstava, ki leži seveda. Že kar nekaj časa nazaj, in knjiga, ki je ravno sveža, v bistvu govori o enem časovnem obdobju, ki je preteklo, da se je ta knjiga dejansko tudi zgodila v realnosti. Razstava sama tukaj v Koroški galeriji, Galleriji Ravne, je bila pobuda za to, da smo začeli razmišljati o knjigi. In ta knjiga je izšla sicer dve leti kasneje, kot se je bila realizirana razstava. Je pa vsekakor dokument, ki priča o delu in življenju umetnika Koroščka, ki je pomembno zaznamoval, mislim, da celotno Koroško. Knjigo, ki je predvsem poklon velikemu umetniku ter še večjemu človeku, je galerija izdala s pomočjo Koroških občin, krajov, torej, ki so kumpreja tako močno zaznamovali. Um, knjiga je zastavljena. V bistvu bom rekla, na nek način je sestavljena iz dveh, de, iz dveh delov. Ne. Ta em, en del se ukvarja zelo strogo z profesionalnim delom, z ustvarjalnostjo, z em, deli, ki jih je v bistvu, avtor ustvaril, medtem ko drugi del v obliki intervjuja dejansko razkrije neko bolj osebno plat em, in govori tudi širše, širšo zgodbo o kraju, v katerem je umetnik živel. Monografija, katero je uredil Jrnjakov, je tako zastavljena zelo široko, pa tudi globoko. In na nek način tudi precej osebno. V knjigi je najprej pregled njegovega ustvarjanja od začetka do, do prezgodne smrti letos. Ta uvodni del je razdeljen na ta poglavja, krajina abstrakcija in portreti, to so glavna poglavja, s katerimi se je ukvarjal, s katerimi jih je ustvarjal. Benjamin Kumpres sledijo, sledijo pesmi Gašpija Bivška, njegovega soseda, izlež in na koncu še obsežen in triv, ki ga ima razumeti Nikolaj. Knjiga obsega tudi, mislim, da prek dvesto strani in nekaj sedemdeset barvnih reprodukcij. Osebno noto so nostalgiji dali prav intervjuji oziroma pogovori slikarja Kumpreja s prijateljem Nikom Erkolarjem, ki je skupaj tvoril umetniku portret. Portret je nastajal skozi dobri dve leti, ampak to ni to. Bolje je ta portret pomenil en sežetek ali pa bi rekel nek skupek najnižjih skoraj tridesetletnega prijatelja Vanija. No in ko smo prišli do ideje za knjigo, je seveda Benov absolutno želel, da bi se mu posvetil za neko vsebino, za nekimi pravi, zapisi in tudi za sestavljanje vprašanj, ki so knjigi, se pravi, neke vrste ogledalo, v katerega se je pač zaziral Benjamin z svojimi odgovori. Kot so avtori večkrat povdarili ob predstavitvi knjige, je bil Benjamin Kumprej prepoznaven ne le po svojih umetniških delih, teveč tudi po svojem načinu življenja. Benjamin Kumprej je za mene bil kot neka priložnost, da sem ga skozi intervju lahko obravnal na tri načine. Najprej, kot slikar, akademski slikar, ki je z mano tudi 30 let poslovno sodeloval posredno sva tudi potem se oba skupaj soočala tudi z njegovim, z njegovo profesuro na gimnaziji, ne, on je vendarle poleg tega stikarstva bil izvrsten pedagog, dijakin, dijakinje Ravnske gimnazije so ga imeli radi, so se ga dobro, bi rekel, dobro sprijemali in pa tudi se ga danes zelo v pozitivnem smislu spominjajo. Se je ben odločil tudi za vrnil izravno na leše, ker je prevzel kmetije. Sveda, ta, to kmetovanje je odraz nekega časa, nekih posebnosti. V tem intervjuju je on zelo lepo in nazorno Obzlaga vso to srečo in nesrečo. Se pravi, on je kot kmetovalec, čeprav je ekološko ozaveščen kmetovalec, bil tudi po svoje nesrečen, ni bil čisto zadovoljen, njegove skorbi, rekor, sanje se niso uresničile. Se je pa kumprej uresničila želja, da so pri izdaji njegove monografije, ki je žal sam ni dočakal, sodelovali ljudje, katere si je izbral sam. Oblikovalko podobo knjige je tako na njegovo pobudo zasnovala Slovenka in Kračnik Lidija Smolar. Z e, komerkoli delaš neko grafično oblikovanje, e, se mi zdi e, zelo pomemben ta stik, ta premija, ki se zgodi med e, dvema človekaми, tukaj nas je pravzaprav že večina, ne, ne samo Benjamin. E, in ta, ta relacija je bila zelo prijetna, meni osebno. No? E, Enala bom rekla očetovska prvina, sem jo zaslutila, recimo pri Benjaminu. In kakšna podoba nostalgije se tako odpira pred brancem? Digizajn je samo neka podpora, neka čim bolj lahka podpora temu, kar mora priti najbolj do izražanja in to so njegova dela. Pri slikah smo pazili, da jih nismo oziroma odločili smo se, da jih ne bomo potiskali v živi rob, to se pravi, malo, zdaj vsa, je vsaka slika bil prostor okrog ravno zato, da zadiha, da je vidna na, na nekem belem ozadju. Ne. Edino pri parih detaljih smo si to privoščili, detalje pa itak že sami, koga gledamo, recimo, kadar upazujemo sliko, se nam tok približa v, v tem svoji perspektivi, da takrat zunanji svet izgine. Zunani svet pa ne malo krat izgine, tudi ko na svase posrkajo razstavljena umetniška dela. In tudi predstavitev monografije Nostalgija je pospremila omejena priložnostna razstava. Na žalost je bilo na voljo, oziroma je, je doma pri njemu ostalo le še teh 10-11 del, ostale so večinoma v privatlasti. Tako da smo se odločili za, za ta ozek izbor, iz katerega je pa vendarle razvidno to njegovo ustvarjanje. Predvsem gre za, za nek tak njegov modernistični pristop k krajini, se pravi, temu klasičnemu slikarskemu motivu, v katerem je upodabljal te lokalne, se pravi, gore in te pejzaže, ki jih je videl, predvsem iz svojega doma, ne, iz kmetije Pristov, kjer je živel in tudi nekatere druge. Benjamin Kumprej je v zadnjem delu pogovora, navedenemu v nostalgiji, dejal, da je pomembno, da nas umetniška in druga dela človeških rok in uma poskušajo prepričati svojo iskreno govorico in da jim to tudi dopustimo. Vabljeni torej, da se tudi sami prepustite nostalgiji. Prodajalnik ugotovi na legnu in v pamečah. Izjemna ponudba barov in lakov je naredila iBus prepoznaven v širšem prostoru. Danes pa vam v prodajalnih iBus nudijo vse za prenovo vašega doma, hiše ali stanovanja na enem mestu. Novogradnja ali obnova, sistemi za suho gradnjo, malčni in OSB plošče ter isover in knauf izolacije so prava izbira. Pri njih najdete tudi vse za vodovod, kanalizacijo, ogrevanje, vijake za les, kovino in beton ter elektromaterial. Navdušeni boste nad pestro ponudbo talnih oblog, laminatov, parketa in izjemno trpežnih vinilnih podov. Med množico različnih barov in vzorcev je kar težko izbrati, prav fascinira pa njihova ponudba kopalniške opreme kjer kaj primernega zase, za vsak okus in debelino denarnice. Razstavljene kopalnice so prava paša za oči, izjemen asortima pa zadovoli še tako zahtevnega kupca. Seveda imajo tudi bogato založen vrtni program, tam najdemo tudi potrebno orodje, ko pa končamo z nakupom, pa se po novem lahko okrepčamo v iBus e baru. Skratka, iBus e v Pamečah in na Legnu je pravi naslov, Če si želimo narediti ali obnoviti dom. Na kmetiji Foltan so tudi letos, kot vsako leto, pripravili pozdrav jeseni. In tudi letos smo videli, da je bila narava zelo radodarna. Pomagale pa so seveda mnoge pridne roke. Ta dogodek v Mislini zaznamuje prehod iz poletnega v jesenski letni čas. In nanj smo se že tako navadili, da bi ga, če ga ne bi bilo, v tem času res že nekaj pogrešali. Kdo je vzgojil največji korenček, najdebelejšo bučo, izdelal najljepši aranžma? Skratka, besedica naj je na Foltanovem kmetiji vsako leto zelo prisotna, ko tam občani občine Mislinja pozdravljajo jesen z istoimensko vsako letno prireditvijo, ki jo turistično društvo Mislinja prejeja že mnogo, mnogo let. Ja, res je tradicija, da se pripravljamo že 22, od tega 20. 24... Tudi na Fajko'sovi kmetiji je tu tako ukrožila. Letos smo pa zili za temo gozne sadove, letos je narava zelo bogata obrodila in tudi gozdnih sadov je bilo zelo veliko. In je tudi razstava, namenjena predvsem goznim sadevam in izdelkov iz gozdnih sadev. Tudi župan občine Mislinja boja bojeborovnik je vesel, da ima v občini tako aktivne ljudi, ki so še pripravljeni kaj narediti, tudi brezplačila, za dobro skupnosti. To je tudi eden izmed prepoznavnejših dogodkov v občini Minjina. Jaz moram čestitati našim, vsem, vsem družbam, ki se delujejo na tem posebnem zdravju rejene, posebno turističnemu družstvu, ki vsako leto tako, pa vedno nekaj novega pripravlja. Eh, tega ne smemo zamuditi. Kmetijstvo Fultan, tudi vsako leto, nudi gostoljubje celotnemu dogajanju. Ja, se na tem mestu tudi kmetije Fultan. Iskreno zahvalim za vsako letno poživljanje, ki ga seveda tudi z, skupaj z društvi rejajo. Tako da še enkrat iskreno, iskreno čestitke in iskrena hvala eh, kmetiji Vojten. Letos eh, so gozdni sadje, že pravi, bo bolj na sladko podegnilo vse skupaj. Mislim, da nismo vedno na sladki. Tako, tako da je tudi pozdrav jeseni temu namenjen. A tako. No, videli, da so mislinske gospodinje, res, pravi mojstrice. Ja, res je, skoraj ne moramo verjeti, kaj se da pripraviti. Kako so inovativne, da znajo mnogo stvari pripraviti, tudi tako iz starodavnih okusov, tudi iz starih sad. In tako naprej iz sadja in podobno. So res inovativne in letos, letos in danes bo možno tukaj lepo poskušati na vsaki stojnici. So te jedi pripravili in seveda bodo ljudje in obiskovalci lahko to poiskali. Seveda, pa smo se tudi mi odpravili od stojnice do stojnice in preverili, kaj vse ponujajo. In bilo je zelo veliko, in vse je izjemno okusno. Mi smo pripravljali vrnilado eh, eh, od eh, Prezlipera, pale smo koštaje v putico, polja smo pošti malibijo, rumeničko rolado, pa tudi nekaj bomo pekli zdaj. Tam imamo rumeničkov. Eh, Šnobs, a strašne veliko stvari, vse je zgodnjih sadaž. Vsako leto sodelujemo. Vsako leto dežuje, pa ne vem koliko let. Nas je zanimala peka, pa lahko čimprej. Niso imeli nobenega posebnega testa, malo mleka, malo pocukramo, pomoka, pa, pa nič druga, kaj takega. Ne. Kot opažamo, iz leta v leto se vi spoznate, tako na kuhanju, kot na peku. Vse, se ga se lotimo. Kako je prav, naredimo pa račine, da niso nepredebele, nepredenke, kakor so najbolj prave? Ja, Bolje so tanke, bolj so dobre. Aj, kakor na debelo namažete? Ja, to pa po želji. Kaj imate vi, da rečete? Jaz smo vedno dobro namazane, Aha. pa čim bolj tanke. Pravi po krožku bi rekli, to so namazane. Ja, bolj bolj, bolj to so namazane, pa tenke. To smo izvedeli in šli naprej po stojiščih. Najprej smo se ustavili pri turističnem družbi. To je danes, kot vsako leto, pripravilo jednu ločnico, ki jo že nekaj časa imenujemo mislilski lomec. To sta dve vrsti mesa, to so razne vrste zelenjave. Tako da to je namenjeno vsem obiskovalcem, ki pridajo, da se malo pokusijo, da se malo okrepčajo, da bodo lažje kaj popili. No, ker je pa letos ena rdeča nitena tematika. Gozni sledeži, smo tudi malo pripravili gozni, mislim, mrmelati z goznih sledežev, kot so brusnice, borovnice, rubide. E, tako da lahko malo poskusimo. E, kot e, aperitip, pa smo letos pripravili liker iz divje gozne češnje. Mi smo pripravili danes. E kruhke z borničevim marmelado, jagodnim marmelado, palačinke z brusnicami, z borničevim marmelado, malinovim marmelado, pa imamo napitke iz bornic, pa iz, iz smreča. Iz, mi rečemo stroge. Letos smo že ta tretjo leto, prejšnja leta smo se nekaj let odeležovali, da smo malo odnehali, ampak smo se dali v program, občinski program, da se tudi z malo pomagamo občini, da se družimo. Je točno. Hvala Bogu, da se družijo družstva. Mislim, da vsak čas županu našemo, da je združen družba. Če so družstva združena, tudi občina, lokalna skupnost malo laže dela. Za današnji dan smo pripravili pec kruh iz Brusnic, broničko opecilo, broničko štrudl, eh, ki so žemelce z gobicami. Gobova juha, divjači na vobrusnični umaki. Pa veliko različnih stvari. Jaj je, samoril bita ne, čije Če so zgorni zadevi, iz gorišče se veliko nauja. Mi smo ogrožek zeliščarjev in zeliščar pri Družbi Pokojencev v Miskini in smo, tako kot ostala društva, eh, pač se držali rdeče, niti gozdnih zadev. Naše pripravke so bolj kot nesladke, pa malo alkoholni tudi. <laughs> ja. eh, no, Pripravili smo eh, brusnice, brusnično marmelado, eh, s, eh, boruničevo marmelado, eh, malinovo tudi, mislim, da je. Po tem drenulje vžganjo, brusnice vžganjo, rubide vžganjo, ržen kruh, domač, bezek, bez, sok iz bezvojih svetov, sok iz bezvojih jagod, posušen bazek, plodove šipka. Kar nam gojsko res veliko daje, naše člane in članice, zo zoprnesejo tudi kar veliko zališ, ampak da danes to ni tema. Tole je pa posebnost, ki jo vsi poznamo, V koroškem mežerju, ki se dela iz trgovine, e, mi imamo pa gobije, ker je pač e, tema. E, Pozvala je, jesen je tako, e, in smo na mestu trgovine uporabili gobe. Drugač pa popolnoma enaka sestava kot pri e, koroškem mežerju, samo da na mestu trgovine so gobe. To je vsa umetnost. A poleg domačinov in domačih družstev pridajo na Foltenovo kmetijo jesen pozdraviti tudi gosti od drugod. Letos so to bili velenski zeliščari prvič, Stalnica pa je Dragaica Floriančič s svojo ekipo turističnega društva Cedišče ob Dravi. Preko, preko društva Saške smo člani ZNIK in so nas povabili, da smo danes tudi pri vas. Smo držališče, družbo zelišča je uveljenje, pa nimate samo zelišča. Imamo še nekaj, neki, neki imamo čaja, potem imamo na marsičem čemaža, potem imamo tam le zelišne bombončke. Pa malo jesensko, grozdje, malo suhega sadja, kar se pačlaka preveč. Dela, kar, je lahko, kar je doma priročno. Se pravi, malo ste upoštevali ta letošnji moto, gozni sadek? Ja, po, trudimo se, gremo s časom po želji, kar pa če. Zdaj, aktualna je strižna, vrvni. Tisto smo prenešli posušeno, tako da je vitaminskega bomba čist. Brez dobrih prijateljev ne gre, in tudi letos smo bili vabljeni, kot vsako leto, zdaj že ne vem, katera prireditev je, ampak vedno smo dobrodošli. In seveda se veselimo, kdaj pride ta pozdrav jeseni. Letos moram nas pohvaliti, člane turističnega društva, da smo imeli jutranji pohod in sicer gospod Arko, gospod Petar in gospod Joško so nas popeljali. Vse dojira, pa kaj tako. Eh, to je bila dodatna vrednost danes. Ja, eh, kot vedno se nekako probamo eh, predstaviti, predvsem z našo kulinariko. Letos smo dali v, eh, tudi ocenjevanje, eh, največji groz, verjamem, da bo tudi karma, kilo 20, pa potem krompir. Eh, brez buč, bučnega olja, ki so doma pri nas, ne gre. Eh, v letos eh, sem eh, ker se nekako Delam en projekt, dejansko mi je uspelo ga tudi zaključiti. Sem porek, poleg bučnega olja, pa je letos nastal moj otrok, če ga tako naj povedem. In sicer od buče, prve prave buče, buče belice. Belično olje, ki sem ga posebno predstavitvah, moram reči, uspešno, uspešno ponudila. Zelo vesela sem, da so porabniki bili tudi zelo navdušeni. Dobrodošli, da je v središče obdave, jasno, da bomo zelo veseli, predvsem na praznički v naslednjem letu. Upam, da se enkrat bo vam mogoče tudi, od, tudi rekla, odzvati. Mogoče pa res tega nismo se odzvali po vabilu k Foltanu, in ni nam bilo žal. Razstava na Sklednju je bila prava paša za oči, saj so bile iz predelkov narejene tudi zanimive skulpture. Obiskovalci so lahko preizkusili, kako pomemben je pri trgu varnostni pas in kako močan je trg že pri 50 km na uro. Tudi mislinski župan se je v to prepričal. Za otroke so imeli pripravljene zanimive delavnice, tam pa je bila tudi menjalnica igrač. Manjka pa seveda ni Marjan Križaj, ki z besedo dogodek poveže v celoto. Kot posebnost letošnjega pozdrava jeseni pa je bilo odprtje muzeja starega urodja, ki bo odslej na tej kmetiji. Skratka, kot vedno je bilo prijetno, lepo, predvsem pa zelo okusno. Atletski klub Sloven Gradec vabi vse ljubitelje teka, da se v nedeljo 30. septembra ob 10. uri odeležite teka Miru, ki vsako leto privabi veliko tekačev vseh generacij. Prijave sprejemajo od 9. ure dalje. Izberete lahko med uličnim tekom za otroke v dolžinah 200, 500 ali 1000 metrov, tekom med 5 ali 10 km, slednjište je za Štajersko-Koroški pokal ali pa tekom z imenom Rodina teče. Na 2,4 km pa lahko opravite test hoje. Vsi udeleženci tekmovanja prejmejo spominsko majico, najboljši pa tudi denarne nagrade. Nedelja 30. septembra je v Slovengradu od 10. ure dalje rezervirana za tek Miru in vabljeni, da ste tudi vi del njega. V Turiški vasi so ob kolesarski stezi Štrekna namenoma predali motorični gibalni park, ki omogoča preizkus motoričnih sposobnosti vsakega posameznika. In da ne bi bilo preveč enostavno in le otvoritev, so ob tem pripravili manjše tekmovanje v preizkusu teh sposobnosti. Ekipo sta sestavljala en starš in en otrok, videli pa smo, da je potrebno kar nekaj sposobnosti, da prehodiš vse naprave. Je pa zelo zanimivo. Turiška vas je bogatejša za motorično-gibaljni park, ki je lociran tik ob kolesarski stezi Strekna, ki pelje od Slovenjska do Mlinije. Zato je namenjen, seveda, tudi vsem, ki se pripeljajo ali pridejo po Strekni in tudi sicer. Je pa nekaj posebnega. Kaj pa pomeni z občinskega vidika, vse ga je namreč omogočila mestna občina Slovenjgradec? Najlepši odgovor vam dajo otroci, ki se zelo radi igrajo na teh, v reku, malce drugačnih igralih. Mi smo jih najprej opazili v parku Gamlic, motorih Parka Gamlic v Avstriji. Pilali smo enkrat celotno občinsko upravo na ogled, gledali smo se še druge prakse v Avstriji. In, uh, zdaj imamo to tudi s Tolngradcem v nekem manjšem izvedbi, ampak mislim, da bo takih igrali potrebno namestiti še več. Zanimanje je zdaj tudi že iz drugih občin. Uh, vse prijemlje in tudi lokacija se pokazala, čeprav smo bili na začetku malce nezaupljiv kot ta prava. Ljudje morajo najprej priti do sem, s kolesom, peš, tu se igrajo, potem pa grejo nazaj s toveništvom. Z 12.000 evrov vrednim poligonom bo upravljal javni zavod Sportura. Ja, lahko rečem, da je res lepa pridobitev, da smo šli z enim takim motoričnim parkom, ki ga danes odpiramo mal ven iz centra mesta. Ob kolesarsko pot vemo, da je ta kolesarska pot do Miskine zelo dobro obiskana. Na približno pol poti noč lahko rečem, da je tu en tak motoričen park, kjer bomo lahko razvijali svoje motorične sposobnosti. Jaz mislim, da je prava predobitev, treba ga še nadgraditi oziroma postaviti še kje ob kolesarski poti, predvsem pa obogatiti življenje tudi na podeželju. Ne samo v mestnem jedru z, z igrali in pa takimi podobnimi motoričnimi zadevami, in da bomo lahko. Živeli aktivno življenje tudi izven, ne samo v mestnem jedru. In tako razmišljajo tudi vaščani turistike vasi, saj že do dobra koristijo in preizkušajo nove naprave. To je kar velika pridobitev. Moramo povedati, da je tako čisto upoštejeno, da pravzaprav v vaški skupnosti turistike vasi imamo samo eno dva manjša igrišča za nogomet, za male take športe. Kaj tak posebnega, pa res nimamo. Tako da je pa to je nekaj čist posebnega za nas. Jaz se, se že zdaj vidi, sej, e, samo aligara, mislim, e, je bila, sami pripomočki so ji že dobro, že skoraj več kot mesec dni. In pravzaprav vsak dan, vsak dan so otroci in starejši, se ukvarjajo s to rekreacijo. Tukaj. To se pravi, da se ljudje radi rekrierejo in res potrebujejo nekaj takega. Ja, pravzaprav se je zdaj najbolj pokazalo, da res ljudje potrebujejo neko rekreacijo in stari in mladi. In da je vse kot mora biti, je poskrbel izvajalec. Podjetje je priznalo res. Pa, glede na to, da imamo že malo prakse z podobnimi zadevami, ki jih izdelujemo, tudi uh, večino ima igrala, pa tudi urodja in fitnes naprave, Tako da je to v sklopu tega, zelo za izdelati. Torej se dobro spoznate na to, kam bi uvrstili ta, te pripomočke med teže, med lažje? Uh, za uporabo, mislite? Uh, mislim, da so kar težji. Ja. Tudi uporabniki tudi sami pravijo, ja, da, da so med težjimi. Se pravi, kar nekaj previdnosti je potrebno. Ja, tale poligon ni ravno med lažjimi, smo videli, a otroci so ga z lahkoto premagovali. Kako je šlo? Fajn. Povej mi malo, kaj je vse potrebno tu za delo? Uh, Hoditi moraš, a ja. po drugi moraš biti, pa hiter. In ti si dober in hiter. Ja. In kaj je najtežje ti šlo? Uh, uno, ko mi je šport z županom, pomagal z roko. Aha. Malo je po, pomoč, je potrebna. Prav. Ja. Se ti zdi to nevarno? Na. Ne. A, Kaj je najtežje? Meni je najtežje tisto, ko, ko imaš zelene fedre tamle. Aha, te pa tebi? Meni pa ti sti valje. Paziti moraš, a, da ne padeš, a, da si. Če tekmuješ, probiš biti tudi pač, eh, hitrejši, pač drugače pa misliš, da ti je najbolj paziti, da ne padeš. Se ti zdi nevarno? Um, a, ne vem, odvisno od tega, kako je šlo. V redu. Kaj težje? Uh, je težje? Najtežje uh, mi je tisto, uh, ko moraš tega plezati. Si že večkrat to uh, pretreniraš? Ja. To si bil tako hiter. Kakšno se ti pa zdi to? V redu je. Ja, ja full mu je fajn. In očitno je v redu tudi za odrasle. Vse so se tudi oni preizkusili v premagovanju ovir na tem motorično-gibalnem parku. Otroci pa so jih pri tem uspodbujali. Zahvaljujem se, da je bilo tako, da je bilo tako, da je bilo tako, da je bilo tako, da je bilo tako. Kako je šlo? Zelo v redu. Ja, je bilo težko. Pa ni, te, ni težko. Ste prvič to predelali? E, Drugič po poskusu sem že večkrat, ampak <laughs> zdaj je bilo tako priliko. Videli ste, da vas je sin zelo spodbujal. Ja, sem bil kar zadovoljen. <laughs> Kot da te nekdo spodbuja in boljši. E, kako se vam pa zdi, da sploh ta pridobitev? E, velika pridobitev za cel kraj je mhm. in v bistvu samo pozitivno. Očitno je res. Saj so se krajani odvoritve odeležili v zelo velikem številu, tudi preizkusili so se v premagovanju ovir in seveda je to storil tudi župan Andrej Čas. Vabljeni pa je seveda vsi, ki bi radi preizkusili svoje motorične sposobnosti. Ampak nikar ne bodite razočarani, če ne bo šlo v prvo. Redko komu to uspe, v nadaljnih poskusih pa vsakemu. Zemljski plin iz ECE je vse, kar potrebujete za toplino vašega doma. Brezvezave, zajamčeno ceno in na skupnem računu z elektriko. ECE. Energija prihodnosti. Mestna občina Sloven Grada, decenjavni zavod Spotur, vas vabita, da z njimi preživite prijeten vikend 6. in 7. oktober, kaj ti vaške in četrtne skupnosti se bodo predstavile z kulinarične plati, saj bodo po receptih starih slovengraških gostiln kuhale golaž. In to ne predvolilnega, a kljub temu nihče ne bo ostal lačen. Reci, tri sobote bo sledila prav tako pestra in zanimiva nedelja, 7. septembra, ko se bomo prav tako na glavnem trgu družili na prazniku ekoloških kmetij. Takrat boste lahko domače dobrote, pridelke in jedi iz ekoloških sestavin dobili od najboljših slovenskih ponudnikov, ter tudi sami izvedeli kaj koristnega in to ob zvokih ansambla Freiheit. Pridružite se nam torej v soboto, 6. in nedeljo, 7. septembra na slovengraškem glavnem trgu, kjer vam bomo ponudili nekaj za pojed, nekaj za popit in za dobre volje biti. Pridite, fajn se bomo imeli. Mestna občina Sloven Gradec v sodelovanju s Koroško galerijo likovnih umetnosti vsako leto v Sloven Gracu razpiše na tečaj za izredno otroško likovno in literarno delo ter fotografijo. To je ena izmed aktivnosti, ki jih mesto Sloven Gradec izvaja v okviru članstva v Mednarodni organizaciji mest glasnikov Miru, katere člani od leta 1989. Zaključno prireditev pa izpeljajo v sklopu praznovanja občinskega praznika ter tudi v počastitev 21. septembra svetovnega dneva Miru. To pa je vsakoletni natečaj, ki poteka v okviru slovenskih osnovnih šol. Spodbujemo otroke, da razmišljajo o aktualnih temah in potem to izrazijo, bodi se v spisu, rizbici ali pa fotografiji. In vse izdelke, ki so dobljeni zdaj v preteklih letih, so zelo angažirani na visokem nivoju. Vsebe letos pa so teme podvošolske, staro, novo kulturna dediščina in pa Jože Tisnik, kot slikar, kot njegov slikarski izraz in njegov krokar, koken. Nagrajena dela pokažejo na razstavi, ki jo odprejo ob dnevu miru, kot tudi nagradijo najboljše avtorje. V koroški galeriji likovnih umetnosti so veseli, da je otroška risba del njihovega vsakoletnega programa. Dejansko je otroška risba ena tradicija, ki jo tukaj v galeriji z veseljem nadaljujemo. Namreč otroška risba, oziroma otroci so razstavljali v galeriji že mislim, od 50-ih let dalje. Um, in to je, mislim, da ena lepa priložnost, da galerija odpre vrata tudi najmlajšim. Sicer jim vedno odpiramo vrata skozi delavnice, ampak to je pa še neko posebno priznanje. In tokrat je razstava prav posebna, namreč prvič smo jo postavili v pritličnih prostorih Koroškega pokrajinskega muzeja, ki so nam jih pač dali na razpolago za to priložnost. In zaradi tega je še posebej vredno pokukati tudi v ta del galerije, ki ponavadi ni odprt. Letos je sodelovalo 86 osnovnih šol in en vrtec, ustvarili pa so 77 literarnih del, 71 fotografij in nekaj manj kot tisoč likovnih del, izmed katerih jih je komisija za razstavo izbrala 460. Za vsako kategorijo so dodelili 10 nagrad, pri likovnih delih pa je to bilo 5 na nižji in 5 na višji stopni. Moram reči, da nekih res slabih izdelkov nismo dobili, kar je že prva pohvala za šole. Kar pa smo uvrstili na razstavu, pa lahko res rečem, da lahko stojimo za vsakim delom, da je kvalitetno. V kateri konec Slovenije gre največ na grad? Tudi nagrade so pravi, pravično porazdeljene po celi Sloveniji, seveda na ključno. Potut od prvega do devetega razreda pokrivamo, mislim, da skoraj vse je razredeno. Fotografski del je ločen, ampak tudi tam so razporejeni in po razredih in po celi Sloveniji, tako da res imamo pisani zbor. Nagrade so s krajšim programom, v katerem je nastopil tudi Liki Ožeta Tisnikarja, podelili v atriju Gražčine Rotenburg. Med nakrajajanci so bili seveda tudi mladi iz naše pokrajine. Uh, slikala sem na temo nekoč in danes, s tem, da sem slikala uh, skozi ograje Kapeljice uh, in s tem dobila sliko starega in novega. In kaj ti pomeni to nekoč? Uf, nekoč mi pomenijo. Stare stvari, ki pomenijo veliko za našo domovino Slovenijo in so za nas zelo pomembne. Pravi jih je treba ohraniti? Ja, seveda. Neka tiskarica iz osnovne šole Mislinja je, kar je kar razumljivo, pisala na temo Jože Tiskar in Vran Koki. Mm, pisala sem o njegovem življenju, pa kar so drugi vedeli, kot slikarje. Kak, kakšno se ti je zdelo to njegovo življenje? Zdelo se mi je zelo zanimivo. Um, pa tudi drugačen od ostalih. Kakšno se ti je zdaj, njih njegove slike? Um, zdaj so mi, imajo nek globiv pomen, so mi všeč. Kaj pa prej? Prej so me zelo šokirale, pa se mi zdele čudne, sploh ko sem bila majhna. Prihajajiš iz mislinja, pišeš se tist, kar ti je. Ja, um, bil je detko, brat. Tako si še drugače povezana. Ja. Neki globočni šegel pa je o Jožezu Tisnikarju in njegovem vragu napisala pesem. Takrat, ko se vsi samo sprašujete in z glavo zmajujete, se jaz raje posvečam svojemu najljubšemu bitju in se z njim igram, kar se nama zazira. Časih avtobuse ali reklame. Vedno pa je zabavno, ako ura en odbije, moj vrag vedno nekam izgine. A ja sem vedel, kadarkoli bi lahko naslikal ta obraz. Opogumljajoče vame strmi, kadar se mi zdi, da izkraseče se v tem izgubi. Vsem nagrajencem in tudi ostalim mladim ustvarjalcem za njihova dela iskreno čestitamo. Saj so že pravi mladi mojstri. Avto Center Ravne. Pravi naslov za nakup novega ali servisiranje vašega sedanjega avtomobila. Autocenter Ravne je uradni zastopnik in pooblaščen serviser vozil znamk Peugeot in Citroen. Pravi znamki so Jeu 3008 slovenski avtomobil leta 2017, Citroen C3, ki ga najdete v različnih barvnih kombinacijah, pa eden najbolje prodajanih avtomobilov letošnjega leta. Po njem si bodo zapomnili tudi vas. Sicer pa v AutoCentru Ravne dajo velik povdarek za zadovoljstvo njihovih strank, zato se hitro odzovejo in vam tudi strokovno svetujejo, saj le na ta način pridobijo in obdržijo vaše zaupanje. Poleg novih avtomobilov lahko pri njih kupite tudi rabljene, vseh znamk, strokovno pa vam opravijo servis in zamenjajo še pneumatike, ki pa jih lahko same ali skupaj s platišči tudi nabavite pri njih. Skratka, če potrebujete nov ali rabljen avtomobil, servis, rezervne dele ali kakšen nasvet, je AutoCenter Ravne, ki je bil v letu 2015 najboljši Peugeot Service v Sloveniji, lansko leto pa najboljši prodajalec vozil znamke Peugeot v Sloveniji, pravi naslov. Kdor si torej avtomobil želi, naj v AutoCenter Ravne pohiti. Sredi Slovenjska je prodajalna pop-up, ki nas opozarja na zanimivo, malce drugačno ponudbo, kot smo jo vajeni sicer in je ne le prodajalna, ampak že kar razstavišče, saj so mnoge izdelki prave umetnine. Tokrat so nas povabili na otvoritev prenovljenih prostorov, ki je bila obogatena z modnim hologramom Detail in fotografsko razstavo Nike Holcl Plapper. Znova malce drugače in zelo zanimivo. Kreativnost, drznost, unikatnost in še kaj smo že od začetka lahko našli v dizajnerski prodajalni pop-up, ki letos praznuje tri leta in si je ob tretjem rojstnem dnevu nadela novo podobo in se tudi preimenovala. Zdaj sliši na ime Detail. Novosti, ki se jim je pridružila, še ena. Niso več v primežu vprašanja, bo ali ne bo. Podaljšan najem prostorov, namreč, kar je bilo vprašanje vsakih nekaj mesecev preteklih treh let, kaj ti ena izmed detailog je ta prostor kupila. En korak naprej v zgodbi, ki je imela več poglavij, veliko podaljšana, najema prostora, veliko menjave članov, sedaj nas naša ekipa šteje 13, ustvarjalcev z različnih področji. Ulikovanja, in s priložnostjo spremenbe lastništva, smo zakorakali na tako, če rečem, malo bolj sigurnino pot. Ker smo lahko uredili prostor po naših željah in uh, okolje tako, da je uh, bolj enakomerna platforma za vse, ki se predstavljamo v prostoru. Od pravličnih sedem je skupina sodelujočih narasla na Magičnih trinajst, ki jih je negotovosti glede prostora rešila, da taj lok Andreja Kragelnik. Ja, v bistvu sem prišla k poprapu pred enim letom. In uh, sem se tako malo upelala v to in lahko um, rečem, da mi je super. Um, in dejansko smo s svojim partnerjem iskala eno investicijo oziroma en prostor stanovanje ali stanovanje. Uh, in smo v bistvu ugotovili, da je to še najprimernejši prostor, ki je v bistvu tako en win-win situacija in za najjo, in za družbo. Uh, tako da v bistvu, na koncu nismo imeli kaj več razmišljati. In, uh, jaz sem prelevela, da se je tako razvilo. Uh, Lokal živi uh, in to je, upam, da bo tudi naprej živel. In to je tudi konec negotovosti za popab? Ja, v bistvu res. Ja. Smo precej veseli, ker lahko razmišljamo naprej. Zdaj smo imeli vedno pogodbe za tri mesece, pol leta. Nekako si nismo upali, da bo to večje renovacije, nekaj malega že, ampak zdaj smo pa rekli, da je to malo bolj konkretno narediti, iz, izpili in upam, da vam je všeč. Re, lahko tudi načrtujete, malo bolj dolgoročno kot pa prej. Ne? Ja, res je. Ja. Prostor je veliko svetlejši kot prej in na prvi pogled deluje tudi večji, čeprav to seveda ni. Izdelki so z enim obratom, pravzaprav vsi na dosegu oči, lahko rečemo, in strankam nekako, vsaj na videz, bližje kot prej, ko so bili de katerim očem na prvi pogled skriti. Izbira pa je, kot vedno, pestra in kvalitetna. Naša ponudba je zelo raznovrstna. Veliko ljudi pride tudi na oglede, kot da prihajajo v galerijo. Si pridajo, včasih tudi sami, torej, da si pridajo malo dušo prevezati, kot radi rečemo. Pokrivamo oblikovanje oblačil, modnih dodatkov, naravno kozmetiko, keramiko, ilustratorja imamo v svojih vrstah, naš edini moški predstavnik. In potem te stvari kombiniramo v nove stylinge, kjer se porajajo spet nove rešitve. In njihov način ponudbe izdelkov, in izdelki sami, seveda, so navdušili že mnoge, saj imajo širok krog ljudi, ki se vračajo znova in znova. Seveda, tudi naše stranke so tudi eden izmed glavnih razlogov, da ostajamo na tem mestu. Brez njih, brez njih nas ne bi bilo več tukaj. In stranke to zelo cenijo, ter se rade vračajo. Super trgovinica, vesela sem, da so že tri leta skupaj, upam, da je bo še dolgo. Te mlade punce so zelo zauzete za to, zelo se povezujejo, družijo ne? in upam, no, da bo še naprej tako. In všeč mi je prenovljen lokal, ker je v Belem, je zelo prostoren in diha. In vesela sem, no, da sem danes tu in da ste ve tudi to in toliko ljudi. Posebej pa so bili tega veseli pop-apovke in pop-apovec, oziroma detajloke in detajlovec. Zelo, zelo veseli smo vsakega obiska, vseh strank uh, in da smo tako različni karakteri raz, z različnimi uh, ustvarjalnimi uh, tehnikami se uspeli združiti in zado, da zadovoljujemo različne stranke, no? želje različnih strank. Torej, očitno, kot bi rekli, klapate. Klapamo. <laughs> Odlična pa je tudi lokacija njihovega loka. Ja, lokacija je ena najboljših v mestu. Uh, smo vmes razmišljali tudi o uh, spremeni lokaciji, ampak uh, smo zelo veseli, da je ostala naša prva uh, lokacija. V bistvu lokacija še izvira uh, iz projekta, ki je prostor. Med sedmimi lokali, ki so se takrat odprli v mestu, smo edini, ki smo ostali na prvotni lokaciji, na kar smo kar ponosni. To pa že nekaj pove. Nekaj pove tudi izjemen obisk ob njihovih rojstnih dnevih, ob letošnjem še posebej, kar ni čudno, saj se dame in sedaj tudi mladi gospod vedno zelo potrudijo. Tokrat so nam, poleg prenovljene prodajalne, v ogled ponudili tudi hologram. Nike Hrelc Prater, ki predstavlja tako izdelke detajlovcev, kot tudi njihov nastanek oziroma ustvarjanje. Kakšne cilje so oblikovali za prihodnje? Naš cilj je v bistvu pot, kot se reče. Se pravi, še naprej si želimo gostovanja uveljavljenih oblikovalcev iz vse Slovenije, še naprej želimo združevati naše različne poglede na design, naše izdelke, v nove stilske rešitve. Hkrati pa radi sodelujemo na razstavah, na projektih, ki, ki so nam izziv v, v smislu novih tehnologij, kot je recimo današnji. Hologram, videoprojekcija v obliki holograma. Radi se prepuščamo novim izzivom, novim povabilom. Mi pa se prepuščamo njihovim povabilom, ki se jim bomo seveda z veseljem odzvali. Kaj nas tam čaka, vedno kaj novega in zanimivega. Detailovkam in detailovcu pa seveda iskrene čestitke ob tretjem rojstnem dnevu. Prodajna iBus, ibus v Babi, na Legnu in v Pamečah. Izjemna ponudba baru in lako je naredila iBus prepoznaven v širšem prostoru. Danes pa vam v prodajalnih iBus nudijo vse za prenovo vašega doma, hiše ali stanovanja na enem mestu. Novogradnja ali obnova, sistemi za suho gradnjo, malčni in OSB plošče ter ISO-ver in Knov izolacije so prava izbira. Pri njih najdete tudi vse za vodovod, kanalizacijo, ogrevanje, vijake za les, kovino in beton ter elektromaterial. Navdušeni boste nad pestro ponudbo talnih oblog, laminatov, parketa in izjemno trpežnih vinilnih podov. Med množico različnih barov in vzorcev je kar težko izbrati. Prav fascinira pa njihova ponudba kopalniške opreme, kjer kaj primernega zase najdete za vsak okus in debelino denarnice. Razstavljene kopalnice so prava paša za oči, izjemen asortima pa zadovoli še tako zahtevnega kupca. Seveda imajo tudi bogato založen vrtni program, tam najdemo tudi potrebno orodje. Ko pa končamo z nakupom, pa se po novem lahko okrepčamo v iBusbaru. E Skratka, iBus e v Pamečah in na Legnu je pravi naslov, če si želimo narediti ali obnoviti dom. Slovenska scena pitja piva v zadnjih letih doživlja pravi preporod. Vedno več je malih kraftpivovarn, ki ponujajo raznovrstno paleto okusnih piv, ki so jih pretekli vikend predstavili že tradicionalno na SGFestu 2018. Poleg komplementarne hrane, glasbe in velikega števila obiskovalcev smo se tam modili tudi mi. Pivo malih, botičnih pivovarn in street food hrana sta v mestnem prazniku že tradicionalno preplavila mestno jedro Slovenega. Izvrni okusi piva ter raznovrstna ponudba hrane so v center privabili številne obiskovalce. Ko vidimo, po obisku današnje predviditve, lahko rečemo, da je to prava. Pravo smer in pa prava stvar za Slovenijo, da nekako popestrimo to dogajanje ob občinskem prazniku. Danes letos smo velik poudarek dali tudi na kulinariki. Povabili smo kar najrazličnejše evropske kuhinje, svetovne kuhinje, sem na to prizorišče in ko gremo po štantih okrog in pogledamo, lahko vidimo res. Uh, pestro ponudbo kulinarike, sveda nismo pozabili na ta Kraft Piva, ki so pa le tista glavna nit dogajanja kot Kraft Beer Festival. Letos je nekaj ponudnikov, uh, tudi pivarjev, uh, ki jih vsako leto pozovemo in, uh, in se z veseljem odzovejo no na našo povabilo. To pomeni, da tudi prodaja zelo dobra, no da smo dobri kupci, da smo dobri preizkuševalci piva in da smo se že navadili na ta specialna kraft piva, ki, bom rekel, niso vsak dan v naših lokalih, jih ne moramo dobiti. In je tu ena taka priložnost, da preizkusimo, kaj pa so tista prava domača varjena piva. Verjetno ne bo nekoga, ki ne bi našel neki za svoj okus in pa za razvajanje svojih burbančic. Po okusu sicer drugačno, po konceptu pa ne, zato ni smela manjkati tudi komplementarna dobra glasba. Ja, program je pač z roko v roki, seveda z samim dogodkom kot takim, in mora biti nek zanimiv program. Danes prihaja Per Olušin, bi rekel neka legenda slovenske scene in zabavljaški bend, pop band Kingstoni. Tako da bo kar zanimivo, prihaja pa tudi domači bend Luz Canon. Sloveničani. Pivo ni več zgolj pijača za potešitev, že je obdelu ali v gledu nogometne tekme. Pena, ki se je sedila iz ust preizkuševalcev, tokrat je pokazala, da so obiskovalci v umestnosti okusov izjemno uživali. In kakšni so bili vtisi? Ja, Zmerno boš, vsako leto je boljše. V začetku je bilo, in pet let nazaj je bilo grozno. Da se najprej dopovedo ljudem, tudi zaradi okusa samega, pa potem pa še pogledaj cenu. In nekje nišlo, ne. zdaj so se pa navajeni. Zdaj je to leto, leto zelo boljši, zmerno bolj tudi posega po te ukrajinski, zelo bolj opuščajo tiste navadne pivovarne, ne no, te komercialne, ki bi rekel, fabriške. Rdečo in zeleno. Rdečo in zeleno. Za enkrat bi rekel, da prevladuje Ljubljana in ta centralni del um, Slovenije, mi se pač poskušamo. V, Priberemo to na zemlji, da bi tudi v naših koncih, na Korovškem, mi smo iz Šaleške doline, da bi tu spremenili to kulturo pitja in nekako pripeljali na višji nivo. Ne samo okusi, temveč tudi imena so bila izvirna in odkud navdih. Ja, sam sem že nekaj štiri leta pivovar, bi rekel, doma v garaži in meni je navdihnilo pač različni okusi. Um, veliko sem potoval po svetu, službeno in sem tako, takrat imel možnost toprobati, in mi zelo paše. Potem, pa, ko sem jaz to uh, ostalim prijateljem degustiral, tam je bilo zelo navdušen in me skos, gremo, gremo to na vrk. Um, to je bil pač dan od dihme. Danes imamo pa tri vrste: uh, Josip, Broza in Tita. Josip je indijan, brož je lagrček in tito pa pale. Joven, ko imamo tudi sicer drugačen, ampak zdaj smo jo poslali na dopust na brione, da malo počiva, ker danes je bila zmatrana od prejšnjih festivalov. Kratki pivovari se vračajo k koreninam, krokodilstvu in fundamentom dobrega okusa. Pa je varjenje piva zahteven postopek. Pa, odvisno, odvisno od piva do piva. Ne? Lager je najbolj, najbolj zahteven, tudi ne moreš priti, več časa, vse možne, tam hitro, ki je kiks, ne in potem te, pa me zavesi, od, od povodka do povodka. Vsak ima nekaj recepte, vsak daje da svoje te, skrivne recepte. Razgledajmo to. Ja, eksperimentiraš. En eksperimentira, eni ima točno določene. In tako, Hrana in pijača v sožitju ali kontrastu. V tokrat so ponujali oboje in tudi prav je tako. Saj je kot pri vinu, tudi pri pivu prava umetnost v kombinaciji okusov. Pri pivu, za moje pojme, najbolj paši burger. Ja, burger pa tudi hrana žara. Od Ojoča, definitivno. Zakaj, kaj to paši? Paši s pivom. Je hrustlava kožica, mečkaj masno, opivo je perfektno. No, Leto smo mi še vafle, da se ljudje lahko še malo posladkajo. Mamo šokolado in raznimi posipi, sadni prelivi so tako da, da je tu še malo sladkega, ne samo za nejesce. Slovenci sicer veljamo bolj za ljubitelje vina, a se pivo, vedno bolj koša z lahkno kapljico, ki je pravza voljo razcveta okusov v mikropivovarnah in hojajoče usporedne kulture med slovenci, vedno bolj popularnejše. E, ja, kolikor beremo po, po teh eh, njihovih blogih, eh, in tudi pravijo sami, eh, ki imajo restavracije, da to je to. Prevoščijo si eh, kozarček. Tega, tega piva, ker je dejansko bolj poln, bolj aromatičen, bolj ukusen, in ni tisto, bi rekel, komercialno pivo, kot ga poznamo pri nas. Veliko več je vsebnosti slada, hmelja in je resnično aromatično, okusno in polno. Ja, res je, da Slovenija vino je vinododna, okolišne um, in ljudje bi rekli, da bi. Zdaj zadnje čase iščejo malo drugače, da se malo odmaknemo od te klasiki, ki je potrovala vrsto let. Zato imajo radi te specialne pire, te botelične piva, ki imajo drugačno aromo, sigurno in tudi okus je dober. No, če bi obiskovalci želeli preizkusiti prav vsa piva in vso hrano, se najbrž ne bi najbolje končalo. Zato smo z njimi poklepetali od tistih najboljših. Ja, moram eh, reči, da sem tak, ker eh, pivec piva. To se pravi, da ta. Ponudba, ko bo danes, ne, je za mene tek. Na I. Sigurno bom šel od šanka do šanka, oziroma od ponudnika do ponudnika in poskusil vse v malih količinah, vse piva. Poskusili bomo parpir, hrana mogoče. Je pa zelo dobra ponudba, to pa res. Pa glede na uh, trenutno stanje, katero je najboljše, mogoče najbolj zanimivo, če to težko rečem. Bolj prisegate na klasiko? Klasika je dobra, novosti so pa sprejemljive. Ja. Danes je in za levico, in za desnico, tako da je zelo uravnotežena ponudba in fine. Če je včasih veljalo izbirati zgolj med rdečim in ta zelenim, se danes burbončice pivskih ljubiteljev lahko razvajajo z izbrano kvaliteto in bogato spremljevalno kulturo pitja piva, katere razcvet še ne bo pojenjal. No, ne moremo ravno reči, da pivo na dan odžene zdravnika stran. Bo pa gotovo dobro pivo z dobrim prigrizkom in dobro družbo v zmernih količinah polepšalo kakšen trenutek. In takšnih je bilo na SGF-100 2018 zagotovo veliko. Na Venskega razhodu so tretje leto zapored pripravili tradicionalno srečanje župana z upokojenci in invalidi. Srečanje se je zgodilo v mestni športni dvorani, kjer so zbrani v spoštovanem zdušju, preživeli del popoldneva in izmenjali marsikatero izkušnjo. Obdobji glasbi in pri glisku so obuili spomine in se skupaj poveselili. Mestna občina si že veščas prizadeva. Da bi tako mesto kot podeželje postalo prijazno do starejših, ki jih je iz leta v leto več. Jaz sem vesel, da s tem dogodkom se tudi nekako odložimo tistim, ki so v svoji aktivni dobi delovni prispevali k razvoju mestne občine. Odziv je dober, upokojenci in delovni invalidi so dobre volje, zadovoljni, da se družimo enkrat letno skupaj. Lepa gestor, jaz mislim, da moramo s to nadaljevati in še naprej, in seveda, tudi na ta način povdarjati naše občinski praznik. Za upokojence je v naši občini dokaj dobro poskrbljeno. Je ta čas kateri od projektov v teku? Ja, upokojenci delujejo preko svojih družstev, mi ta društva tudi podpiramo preko razpisov. Uh, predvsem, pa seveda trudim vse, da v splošnih uh, pogojih, uh, bivalnih pogojih tudi pokojncem uh, ponudimo čim več uh, teh dobrin. Uh, v zadnjem času pripravljamo še medgeneracijski center, ki bo kmalo odprt. To pa je tudi predobitev za tako za mlade, srednje in starejše generacije, kjer se lahko družijo. Na prvo srečanje so bili povabljeni samo pokojnici, katerih število predstavlja presežen delež med prebivalci. Lani, ko je bilo drugo srečanje, so se pridružili tudi invalidi. Absolutno večina, bom rekla, skoraj res vsi. Tako da smo oboje upokojenci, redno upokojeni in invalidsko upokojeni, zato je treba nas zredučevati, ne ločevati. Da so srečanje, kot je bilo letošnje, dosegla svoj namen, zgovorno pove podatek, da je bila mestna sportna dvorana polna do zadnjega kotička največ je bilo upokojencev tudi teh, ki niso vključeni v matično družbo. Ja, mislim, da so ta srečanja nujno potrebna, tu se družimo člani vseh treh družstev iz naše mestne općine Slovenjska, to se pravi Slovenjska, Čmrtno in pa Stari trg Podgorja. Tako da mislim, da je to druženje za upokojence pomembno, mislim, Še opočešeni z druženim, in seveda mečamo se spoznavamo, in pravi tudi izmenjavamo svoje izkušnje iz življenja, na stara leta. In kako doživlja srečo je Mojka zdovoljna, predsednica društva pokojencev Šmartna? Ja, ker veliko se je zbralo. Uh, glavno raz, po celih dvoranah iščem. Da, vse je približno, vem, koliko jih bo, ker vete, nismo zbrali po imensko, uh, kdo se bo deležil, kdo ne. Ampak bomo samo rekli ustno, da pridemo, da se srečamo z ostalimi. In kaj pričakujete v današnjem dnevu? Ja, lepo druženje in prijetno popoldan. Med dogodkom smo se s kamero in mikrofonom spregovorili udeleženci srečanja in kaj so povedali. Mi je zelo všeč. In kaj vas je pravzaprav pripeljalo sem, to druženje ali še kaj drugega? Druženje je nekaj, kar se sliši, kako kak se moramo krirati, pa vse, tudi pokojnici, invalidi. In malo poklepete, verjetno. Ne? <laughs> ne, ne samo malo. <laughs> malo, malo se poveserite. Te malo, a, a, po Teljavi, po, po Malti, pa gremo. Kaj pričakuješ od našega srečanja? Srečo, pa, pa dobro, volno, na šmeh, in tako naprej. Vemo, da bo tega obilo. Ja, upam, jaz tudi. Obim te kaže, da bo že pa nekaj lepega povedo. Ja. E, še kaj drugega, verjetno tudi. Ja. Fajn glas bo, pa ples potem naprej. Predvsem zaradi tega, ker dolgo nisem bil in sem bil visev, da sem bil vesel, da sem dol bo to povabilo, da vidim svoje bivše kolege, če jih še imam kaj. Poštevelje so malo poklopili, tudi kaj ne. Tudi v tiste čas, Ej, postim, da jih malo pustim, da se še, še razvijajo. Živimo v času, ko se ljudje vse bolj zapirajo vase in med svoje zidove. Morda so prav zato srečanja, kot je bilo tokratno, potrebna in zaželjena. Hrvatski klub Sloven Gradec vbi vse ljubitelje teka, da se v nedeljo 30. septembra ob 10. uri udeležite teka Miru, ki vsako leto privabi veliko tekačev vseh generacij. Prijave spremajo od 9. ure dalje. Izberete lahko med uličnim tekom za otroke v dolžinah 200, 500 ali 1000 metrov, tekom med 5 ali 10 km, slednjišteje za Štajersko-Koroški pokal ali pa tekom z imenom Rodina teče. Na 2,4 km pa lahko opravite test hoje. Vsi udeleženci tekmovanja prejmejo spominsko majico, najboljši pa tudi denarne nagrade. Nedelja 30. septembra je v Slovengradu od 10. ure dalje rezervirana za tek miru in vabljeni, da ste tudi vi del njega. Mestna občina Slovengradec je v sodelovanju z uradom vlade Republike Slovenije za komuniciranje pripravila posvet EUCT. Podobna svetovanja se na pobudo Evropske komisije odvijajo po celi Evropi, zaključila pa se bodo meseca oktobra. Z občankami in občani so se pogovarjali predstavniki občine, vlade in institucij Evropske unije. Razprava je tekla v smeri, kakšno Evropsko unijo si želimo in pokazalo se je, da bi si ljudje želeli več vpliva in da imajo občutek, da je vse nekako odmaknjeno. Sicer pa so prepoznali tudi prednosti našega članstva v Evropski uniji. Vlada Republike Slovenije in mestna občina Slovenjska sta organizirala posvetovanje o prihodnosti Evropske unije z naslovom: Kakšno Evropsko unijo si želimo državljani? To vrstna posvetovanja so organizirana v okviru vseevropskega projekta na pobudo francoskega predsednika Emmanuela Macrona, oziroma kot smo slišali po drugi strani Evropske komisije. Nekakšen impuls je dal izstop Velike Britanije iz Evropske unije. Torej, Namen teh okroglih misij je predvsem odkrit pogovor o prihodnosti Evropske unije. Zelo pomembno je, da državljani povejo, kaj mislijo, kaj je dobro v Evropski uniji, pa tudi kakšne so njihove pričakovanja. Tako da na noben način ne, tukaj, pač ne pričakujemo, da bomo se zgolj treplali po ramenih in govorili, da je vse krasno, ampak je treba jasno povedati. To nam je všeč, tega ne maramo. Hkrati pa se moramo zavedati tudi tistega, ki je te pozitivne zgodbe, ki nam prinaša Evropska unija v vsakdanje življenje, in tudi na nek način, kaj bi bilo, če Evropske unije ne bi imeli. S to vrstnimi posvetovanji želijo evropejce tudi pripričati, da bi se volitev za svoje predstavnike v Evropskem parlamentu udeležili v večjem številu, kot je to bilo sedaj, ko je v Sloveniji šlo na volišča le 24 odstotkov državljanov. In smo bili na četrtem mestu, gledano, od zadaj, med državami, članicami Evropske unije. Kje vidijo vzrok za tolikšno pasivnost ljudi? To je čez moja osebna mnenja. Ampak jaz mislim, da je v bistvu Evropo jemno preveč samoumevno. Mogoče je to v bistvu, da je jemno po eni strani samoumevno, da, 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 da je prodajanje Evrope na nek način prodajanje vode in zraka. Ljudje jo imajo in, in, in se ne počutijo poklicene. Um, Da, da bi za nje tudi glasovali, za te okeani živite, jo, ljudje raje glasujemo, v bistvu če imamo neko recimo temo, če imamo, če, če, če ničemu nasprotujemo, oziroma če nas nekega neposredno ogroža, oziroma če bi nekega zelo radi, tuki se počutimo, da smo do tega upravičeni in da to želimo, ampak na žalost demokracija ne deluje tako, na žalost parlamentarna demokracija, ne tudi evropski projekt ne deluje tako, če pri njemu ne sodelujemo je lahko na dolgi rok prepozno. Ne, da bi hotel koga strašiti, ampak dejansko se mi zdi v bistvu, da, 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 da je treba. Druga stvar je pa v bistvu, da se mogoče ljudje um, ne občutijo dovolj Evrope, um, ampak mogoče tudi zaradi tega, ker ne dojema, da je posod okrog njih, da je, da je, da je prosto bodovanje, da, da so z, uh, standardi v bistvu za, za zdravo hrano, da, je, da so uh, okoljevarstveni standardi, uh, um, prosprtok blaga, kapitala, um, um, ljudi seveda. Ena izmed tem posveta je bila tudi Evropska unija v vsakdanjem življenju. Mislim, da vsak konkreten državljan Evropske unije ali pa državljan države, ki je članica unije, se pač vedno predstavlja tiste stvari, ki ga njega tičajo. Mi, ki smo blizu meje, pač vidimo spet zaprto mejo, vidimo omejevanje prostega pretoka storitev in delovne sile zaradi avstrijskih birokratskih ukrepov in omejevanja konkurence. Te problemi so pač naši. Mogoče tudi ta problem, ki je bil v zvezi z begunskim valom, pa ki se lahko zopet ponovi. Torej, to so tiste, tiste vprašanja, ki jih poznamo. Smo govorili pa tudi o drugih vprašanjih, kot je povezovanje na področju transporta, govorili smo o istopu. Anglije, Velike Britanije iz Unije, in tudi o temah, ki so morda bolj na meji filozofske razprave, kot pa konkretnih stvari v zvezi z današnjo temo. 14 let je Slovenija članica Evropske unije, a kot smo slišali, pri državljanih ni občutka, da lahko pomembno vplivamo k sooblikovanju politike tega združenja 28 držav. Glejte, to ni res. Ne? Možnosti direktnega vpliva kot državljani imamo ogromno. Imamo recimo možnosti vplivanja na pripravo zakonodaje, obstajajo tako imenovane javna posvetovanja prek elektronskih medijev, torej prek interneta, tako da lahko vsak državljan, internetna skupnost, lokalna skupnost, združenje delodajalcev, podjetij pove, kaj misli o novi regulativi. Imamo tudi možnost, pravzaprav prek volitev vplivat na, na to, kakšno smer bo šla EU, imamo tudi možnost potem tudi tako imenovane evropske inicijative, ko lahko pravzaprav inicijative državljanov, ko lahko ob določenih pogojih mora biti izbrano toliko in toliko podpisov, pri, zahtevamo pripravo določene zakonodaje. Tako da možnosti imamo ogromno, nažalost se ne zavedamo, da imamo te možnosti in jih potem zaradi tega tudi ne izkoriščamo. Kako torej prepričati državljane, da postanejo aktivnejši? Uh, v Evropskem parlamentu v bi bistvu, se tega letos lotili malo drugače, v bi se bistvu. zavedali, ker so bili na zadnjih volitvah v bistvu predvsem slabi rezultati, uh, rad bi se videl ta trend v Brnarju in rad bi ga obrnil, bi se predvsem na ta način opisal, v bistvu, da uh, hočemo angažirati v bistvu, aktivne državljane, državljane, ki so uh, proevropski, ki uh, imajo interes v bistvu uh, uh, krepitev Evrope, uh, da enostavno v bistvu jih na en način spomnimo da bi šli na volitve, ti si dan in da pozovejo druge. Zato smo v bistvu ravno kar zagnali projekt Tokrat Grenvolit za istoimensko spletno stranjo, ki bo služila v bistvu kot nek, neka stična točka, v bistvu, skozi katero hočemo pridobiti v bistvu te državljane, zaradi tega da bi širili to sporočilo naprej. Gre za enostavno v bistvo metodologijo, pridejo na spletno stran, tokrat genevalid.eu se registrirajo v parih sekundah, dobijo spovezavo, ki jo potem preko družbenih medijev, preko elektronske pošte širijo naprej svojim znancem, prijateljem, sorodnikom, sosedom, sodelavcem itede Zaradi tega, da bi enostavno pridobili, da bi čim bolje razširili Uh, ravno to sporočilo, v bistvu, da skupno Evropo lahko gradimo samo s skupnimi napori. Verjetno pa bo morala tudi Evropska unija narediti kaj za to, da bodo ljudje čutili večjo pripadnost in, sploh kot smo slišali, da bodo za vse veljala enaka pravila in da ne bodo uporabljali dvojnih meril. Neimplementacija arbitražne odločitve in pasivnost Evropske unije ob tem k večji pripadnosti, prav gotovo, ni nič kaj doprinesla. Ravno nasprotno. Slovenci smo se srečali že tudi z avstrijskim nelojalnim poskusom preprečevanja konkurence in še kar nekaj tovrstnih primerov. Skratka, potruditi se bo potrebno, smo slišali, in tudi Evropo ljudem bolj neposredno približati, sicer je Slovenci ne bodo začutili kot svoje. Je pa škoda, da je tako. Nakup lesnih peletov pri ECE je prava odločitev. Preverjena kakovost, brezplačna dostava do doma in plačilo na obroke. ECE. Energija prihodnosti. Spoštovane gledalke in gledalci, to je bilo za danes vse v pregledu koroških dogodkov. Ostanite na kanalu Koroške televizije še naprej, naše dogodke pa spremljate ponovno prihodnji teden ob istem času. Pa nasvidenje.